U dobri družbi. Pokrovitelj oddaje V dobri družbi je optika Zvonko Pirtošek. Takole, danes smo razprodali studio ena Radia Maribor. Zakaj razprodali? Zato, ker smo ga zdaj takole dodobra napolnili, da bi morali verjetno nekje v spodnjem nastropju še iskati kakšen stol, ki bi ga morali pripeljati v studio. Namreč studio je popolnoma poln, kar me izredno, izredno veseli. Kar tri glasbene skupine danes predstavljajo bližajoče se dogodke, pa začnimo kar takole lepo po vrsti. Čisto v našem levem vogalu sedi Miran Urih. Miran, živjo, pozdravljen. Dobro jutro. Dobro jutro, dobro dan, vsem skupaj. Ja, mi v tisti z generacije v najboljših letih ob tem caktu dobro jutro, ne, Miran? Ja, pozdravljam. Nič, dobro dan, ne, sredi noči. Mi pravimo, da je to zadnji del noči. Miran prihaja iz mini show godbe Pepi Krulet. Miran bova povedala kaj več o dogodku, ki se zelo bliža. Naša godba oziroma muzikanteri Pepi Krleta pripravljamo letni koncert. Danes nedeljo ob 4:00 popoldan v Kungoti na Dravskem polju, to je zraven Kidričevega. In tale koncert smo posvetili oziroma smo ga pripravili zato v Kungoti, ker smo se rekli, da se začnemo seliti po dvoranah naše občine. Lani smo bili v Cirkovcah, kjer smo imeli bolj folklorno obarvan koncert, letos pa v Kungoti, zato bomo tudi uprizorili tombolo, ker nekoč v bližini je bila zelo znana tombola. Ne, glavna nagrada bo fičo. Glavna nagrada je... Glavna nagrada, je včasih. Ja, zdaj je več kot fičo. Pol je bil jugo. Včasih, ne? Ja. Ko so se pa tombole nehali. Tako, mi imamo za to največjo nagrado. Prvemu nagrajencu bomo prišli igrat za rojstni dan. Mislim, da to veliko. To je sigurno 1000 evrov. Bo imel stroško po... On, ne? On, ja. No, mislim, ja, to je velika glavi, nagrada, ne? Po glavi, zelo velika nagrada. Bova še kaj rekla, Miran. Ob Mirano sta Denis Napotnik in Venesa Brgles prihajata iz ansambla Banovšek. Denis živjo, Venesa živjo. Obema lepo zdrav. Oba sta takole nekako zelo umirjena, kot da bi celo noč dežurala na kakem odru. Preveč spanja je bilo. A to je razlog, preveč spanja. Kadar igrate po noči, ste drugi dan dosti bolj zgovorni. Aha. Zelo sta umirjena, Venesa. V petek je bil špil, včeraj je bila pa, hvala Bogu, umirna noč. Včeraj pa bo malo pauze, ja. Venesa je sveže poročena, to lahko vsem povemo. Koliko sveže? Ja, 2 meseca vzdele. A, glej, to še. Bilo je že, ne, ja. V naši politiki temu pravijo, dajte nam 100 dni mir, ne, ko se nova vlada sestavi. A vidva imata že 60 dni miru pred žlahto? Ne, ni že miru. Ni že miru. In na naši, na moji, saj desni, so navihani muzikanti. Kar trije, Domen, Jure in Žiga. Živjo, pozdravljeni vsi trije. Pozdravljeni. Bolj zgovorni kot banoški ali pač ne? Kdo, kdo je najbolj, kdo najbolj trenutno, kdo vodi? Jure, Jure. Jure, a ti najbolj zgodaj ostajaš v ansamblu? Ja, ne, niti ne. Danes sem se mogel zbuditi, drugače pa niti ne. Povej mi, ste snoče igrali? Ne. Ste bili prosti? Smo pa zelo vadili za naš koncert. Ne? Te krvavo, čudovite krvavo rdeče oči so posledica česa drugega, ne, špilaja? Tako ja, te oči so, se pravim, malo sem spal, ne. Aha. Vadili ste z ansamblom. Namreč, in banoški, in navihani muzikanti seveda pripravljate velike koncerte, ki se zelo, zelo, zelo približujejo. Več o datumih in o prizoriščih bomo rekli v nadaljevanju oddaje. No, Jurek, glede na to, da si najbolj zgovoren, vaš koncert bo 21. Tako, 21. novembra. Novembra. In zato tako pridno vadite. Ja, zelo se pripravljamo. In... Snoči ste vaje imeli? Samo kimaš. Koliko ste programa zvadili, koliko pa kaj drugega? Ja, vse, v bistvu vse spada v program, ne? Lejga, ja, tako. Zanimivo. Tako imate vi to pri navihanih horeno. Ja, mislim, najprej smo program zvadili, tudi vse ostalo, ne? In vse ostalo lepo je. Banoški, vi pa pripravljate večer za Banoški 22. Torej, danes teden. Danes teden, ja. Kje, kako in kaj, Denis, izvoli. Ja. To je 22.11. v večnamenski dvorani hotela Zreče. Ob 4:00 popoldan se bo ta dogodek odvijal.
Tak da, to je prvi samostojni vaš koncert. Prvi, ja. Kako dolgo pa ansambl takole uradno skupaj? Matej, vem, da ustvarja že... Matej že ustvarja dolgo, mislim, da ima 10 ali 11 let glasbene šole že, ja. Mimo pa... Te dni bo 2 leti, odkar smo začeli. Odkar ste začeli, ja. In ste se odločili, da pač nekako to povežete skupaj v en večer. Ne? Ne boste sami na odru. Ne bomo. Ampak veliko prijateljev. Tako, povabili smo ansambl Petra Finka, ansambl Veseli Dolenci, ansambl Faland, ansambl Vikend, pa ansambl Jureta Zajca. Nastopa bo pa tudi harmonikarski orkester Mateja Banoška, ter pa še nekaj drugih posameznih gostov, katere pač danes ne bomo povedli. Ostane presenečenje, tako, ali kaj? Naj ljudje pridejo pogledat, pa bojo sami videli. 22.11. danes teden ob 4. popovdne v dvorani v Zrečah. Venesa, kako pa se člani spomnite tistih začetkov pred 2 leti? To je še kar sveže, a ne vse skupaj? Ja, kako se jaz spomnim. Kaj, Matej je bil pobudnik? Ali... Tako je, ja. Nekako smo se z bratom odločila, da bi nadaljevala tradicijo predelujočega istoimenskega ansambla Banoša, ki sta ga imela najna starša. Potem pa smo nekako poiskali člane in pa... Se ni bilo treba dosti mučiti, ne? S tem člani so bili kar hitro v ansamblu. Ja, nekako... Ste takole iz okolice? Vsi smo zdaj koničani, ja. Tako da smo se kar hitro našli. Ste se hitro skupaj izbrali in zelo hitro tudi pripravili že prvi samostojni koncert. Koliko izkušen, oziroma kdo je najbolj izkušen pri taki organizaciji? Matej, verjetno, a ne vam ja, samo? Matej je že imel prej tudi z glasbeno šolo svoje samostojne koncerte, tako da pri organizatorji je nekako najbolj vešč on. Ste pripravljeni na vse? Teden ni še, Še ja, sestavljamo repertoar. O, lega! Tisto, kar je na koncu, je najbolj luštno, ne? Ne, štima že, vse. Vse štima? Vse štima. Čisto vse štima pri navihanih? Štima, čisto se, zvadili ste. Vi pa pripravljate svoj večer v domu krajanov Tabor, a ne? Tako. Kaj vse pa pri vas slišati in videti? Ja, pri nas imeli bomo seveda tudi goste. Aha, ne boste samo navihani, cel večer navihani, a ne? Ne, nastopali bojo še ansambl Ceglar, ansambl Šus, ansambl Klateži, Riški band, ansambl Lunca in harmonikarski orkester našega harmonikaša Domna Šergana. V soboto, 21. torej dan pred Banoški, ne, ob 19. uri v domu krajanov Tabor. Dej, ta Tabor, kje je ta Tabor? Ta Tabor je v Savinjski dolini in to ni Tabor v Mariboru, da se ne bom do zmoto slučajen. Pa... To predvsem zame, veš, meni zemljepis nekako nisva najbolj. To je v bližini katerega še večjega kraja? V bližini Žalca. In še večjega kraja? In še večjega kraja Celja. In še večjega kraja Maribora, ne? Pa smo spet tu, gle, ni v Mariboru, Tabor, ampak v Taboru v Savinjski dolini, ne? V bližini Žalca. Od tam tudi prihajate? Tako. Dva člana sma iz Tabora, dva člana pa sta iz okolice Dola pri Hrastniku. In na tretjem navihanem večeru bo hkrati to tudi predstavitev nove, čisto frišne zgoščenke. Tako. Ste bili pridni? Tako, smo posneli, se pravi 11 skladb in to je naš drugi CD. Drugi CD. Ga že imate v rokah ali se še... Se še bo topu bo. Ga še v mikrovalovkah pečete. Tako. Aha, bo čist svež, se bo kar dišalo po muziki. Zdaj le bomo poslušali nekaj iz tega CD-ja, ki ga še ni, pa bo do prihodne sobote. Sanjam te dekle, čisto novo, navihani muzikanti. Prva misel si po tebi postelja diši, dok tebi se zbudi, si zopet zaželim, da sladek tvoj poljub spet dobim. Po tebi želja vre, kriči moje telo si te želim, ko sam sem v temi, zludim, da blizu si. Sanjam, da spet skupaj sva in zvezde štejeva. Da jadrava v hladni noči, pod noči neba. Mi zjutraj prva misel si po tebi postelja diši, ko sam sem v temi, sludim, da blizu si.
sanja, da spit skupaj sva in zvizde štejeva. Sanja, da jadrava v hladi noči pod luči neba. Pominiš mi vse, kar lahko želi srci, nikomor te ne dam, zavidno moje zide tle. Sanja, da spet skupaj sva in zvizde štejeva. Sanja, da jadrava v hladi noči pod luči neba. Sanjam, da zdaj srečna sva, mladi srci v nama združiva. Navihani muzikanti in sanjam te dekle, posnetki so nastali kar znotraj ansambla, pridomno Domen Šergan je bil tisti, ki jih je zakuhal. Domen, kako si rekel, studio pri tebi doma, skupaj ste ga načrtovali, skupaj ste ga zidali in skupaj... Ja, tako, v eni stari hiši pri meni doma imamo vaje, tam je v bistvu urejen prostor za vaje, za snemanje. Star prostor, v bistvu, ki smo ga obnovili, podrli sami, pozidali sami, izolirali sami, tako, načrtovali. Vse so fanti naredili sami, kaj je naredilo dekle? Določilo je barvo, kakve barve mora stene biti, nevjetno? Ja, evo, to je pa to. So pa rdeče, tako da. Rdeče so, ružno. Še dobro, niso barvi, tak pinki, ja veš. So to prvi posnetki, ki so nastali pri tebi? Ne, smo že na prvi CD plošči posneli pet komadov, se mi zdi, pri meni. Ta CD pa je v celoti posnet pri meni, ja. Pa ustvarja še kdo od ansamblov pri tebi ali je to izključno samo domena navihanih muzikantov? Ja, večinoma mi, ampak so že tudi drugi. Sicer še nimam studija ravno dolgo, ampak se počasi že tudi razširja med druge. Verjetno rad delaš to, ne? Ti je to? Ja, drugače sem jaz drugačne šole, drugačnega poklica. Kakšnega, kakšnega? Jaz sem lesarski tehnik, ampak že od malega rad ustvarjam v studiju z glasbo. Izdelujem tudi kakve inštrumente, pa kaj podobnega. Lušno, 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 lušno. Koliko inštrumentov si naredil? Harmoniko kako mogoče, ali kaj? Ja, harmonika je že bila narejena, sicer ena v osmem razredu, ampak še ni dokončana. Lega. Smo pa naredili za zaključni izdelek v srednji šoli sem pa izdelil kitaro, akustično, ki pa jo zdaj na špilih igra naš kitarist, lahko tudi sam pove, če je v redu. Kakšna kitara? Res super. Priporočam. Res super. Pa sprejemaš kakšna naročila tudi? Ja, počasi jih začenjam, ja, s prihodnim letom. Dej, kak dolgo traja, da narediš eno kitaro? Ja, kar en mesec, no, zdaj, ko sem se še malo učil zraven, pa bi se dalo mogoče tudi prej, no. Slovenski les? Slovenski les. Kakšne vrste lesa mora biti? Zadnja plošča pa vrat je javor, javor je braš, sprednja plošča pa resonančna smereka. To si zdaj tako razlagal, veš, kot bi se pogovarjala o novih vratih, štoku pa vrata pa to, ne, za studio, ne? Ampak, delo je ta les. Ni potrebno, ni potrebno v tujino pokaj takšnega. Ja, po navadi se rebraš dobi tudi v tujini, ampak je že dovolj, če je gorski javor ali pa smreka resonančna, je pa iz Pokljuke najboljša. Pokljuška? Tako, slovenska Pokljuka. Zanimivo, bova še kaj rekla. Miran! Cirkočani ste se preselili v Kungoto, si takole uvodoma povedal danes za vaš koncert. To je prvi koncert izmed teh treh, ki jih danes predstavljamo, ne? Kar pomeni, da te danes čaka še veliko dela, pa ne samo tebe, tudi vse tvoje prijatelja, ne, v skupini. Ja, danes pač, ko smo rekli, ob 16:00 bomo začeli se skupaj, tudi mi smo povabili goste na naš koncert, oziroma letos smo sodelovali s Klapo Maslina, zato sem potem pač, ko sem pripravljal tele skladbe, nenadoma prišel do spoznanja, da štajersko-dalmatinska naveza enkratno deluje. Zato smo letos, kot sem rekel, Klub Polent, to so naši prijatelji iz Hotine vasi, vodja njihov je Rikša, pravi dalmatinec, hvara in jih kar vredo trenira. Tako da bomo potem njih imeli danes za goste, ker bomo spet naredili tole simbiozo med štajersko in dalmatinsko glasbo. Drugače, naprej pa, kot sem omenil, tombola, veliki zadetek, nagrade in vabilo vsem skupaj, ne? Miran, Pepi Krulet, ime,
kako ste to zvlekli? Kako ste to zvlekli? Pepi Krolet je nastal iz, tudi iz nekih predstav iz 2002, iz predstav Jožefovih, kjer smo kot začeli nastopati zaradi potrebe predstave. Uh-huh. Prvo nas je bilo 5, 6, 7, 8, to se pravi, je bil sextet, oktet, potem je pa zmanjkalo več, pa smo kar bili Pepi Krolet. Zdaj nas je koliko v skupini? Zdaj nas je pa 9, tu nekje 10 sniha, uh-huh. Stvar, da 9 pa je tu nekje kombinacija. Zato ste si nadeli mini show godba, ne? Tako, ja. Naziv, ne? Niste več ansambel. Praktično, mi pravimo, naša strokovna, oziroma tak kritiki naši, kateri pravi, da nismo tista godba, nisi ansambel tega tipa, ampak smo praktično neka samo svoja glasbena skupina, katera pač ustvarja v trenutku svojega razpoloženja. Igramo izključno slovensko glasbo, ko se nadal, ne, tudi v tujini dosti delujemo, letos smo ogromno prepotovali. Od Bolgarije, Mađarske, Italije, vsega skupaj, kjer smo imeli tele velike koncerte, Hrvaško obalo in take stvari. Ne. Mm-hmm. Sedaj pa smo rekli, če ne bo koncerta 15. danes, ga letos ne bo, ker smo praktično oddani do konca leta. Treba povedati, da člani skupine zauzeto in pridno ustvarjate tudi kot kulturniki, se pravi, v cirkovcah izredno razvita kultura in ohranjenje seveda slovenskih običajev. Ne. Pa ne mislim samo na Pusta, ki je eden največjih, pa Martinovega, ne, tudi drugače preko različnih dramskih sekcij, pa vokalnih skupin in podobnega. Ne. Ja, tako tudi kolegi, ne. Uh-huh. Imamo mi svoj lastni studio, ne? Imamo kulturno hišo Tete Malčke, kjer pač imamo studio, knjižnice in pač celi objekt je namenjen samo temu kulturnemu delovanju, kjer pač se družimo, delamo, snemamo, pripravljamo od filmov do glasbe, do vsega, praktično tam se združujemo vsi dele glasbeniki iz te širše okolice. Za Pepi Krolet je pa značilno, da tukaj sodeluje glasbeniki iz zelo priznanih ansamblov. Ne? Tukaj smo se zdaj združili, eni se hecajo, da pa ko grejo fantje v penzijo, pride v Pepi Krolet igrat. Ne? To je pod narekovaj. Tako je, dan danes. Ne? Prašaš muzikanta, imaš avto, ne, imaš moped, ne, imaš kuhno, ne, imam pa studio. Vsaki drugi hiši. Panoški, imate vi tudi svoj studio, ali kako? V nastanku, kot pravi naš šef. Lega. Tudi imajo, ne? Vsaj tak naš šef pravi, zdaj pa ne vem, je res ali ne. Uh-huh. Kje ste snemali do zdaj? S kom ste stvarjali? Pri Franciju Falantu. Uh-huh. Do zdaj vse projekte smo pri njim snemali, mislim, da še bomo. Uh-huh. Zdaj, ker smo zadovoljni. Uh-huh. Kar nekaj teh melodij je že nastalo, je že bilo tam posnetih in zanimivost vašega ansambla je, to je treba poudariti, da ste kar nekaj skladb posneli kot uživo, a ne, v studiju. Uh-huh. Brez dodanih popravljanj in ur sedenja ob posnetkih, ne? Povej, Denis, nekaj o tem. Ja, tak smo začeli, ja. Z dvemi valčki v živo smo se pač predstavili javnosti. Uh-huh. Takrat nismo imeli svojih komadov, pa smo se odločili, da postavimo dva Miheličeva valčka, ki sta bila dokaj v pozabi. Uh-huh. Tak smo začeli, ja. Pa. Se je obneslo. Potem pa že kar nekaj svojih, više oziroma Matejevih, ali kako? Ja, to pa Vanessa povedala za naše. Vanessa, izvoli. Tako je, v nadaljevanju smo posneli dve avtorski skladbi, in sicer prva je Pod Koniško goro, gre za polko, druga pa je Drobtinica kruha, valček. Pravzaprav Pod Koniško goro je bila prvotno skladba starega ansambla Banošek. Tako. Potem pa smo jo mi staršo, tako je, ja. Potem smo jo pa mi pač v drugačni izvedbi posneli, tako je. Druga je pa tudi dejansko avtorica mama, tako da smo potem. Kak je to lušno, če imaš vse pri hiši, ne? Ja. Je, ne? Ni treba nikamor hoditi okoli pa iskati, ne? Ja, vse je pri roki. Kako daleč ste z nastajanjem plošče? To je verjetno ena izmed želja, ja, ne? Želja je, ampak počasi. Počasi. Se daleč pride. Počasi se pride Pod Koniško goro. Ja, tako pravijo člani ansambla Banošek. Kar izvoli. Ko jutru ga žare kocije, se svit jablan rosi umije. Med griči dravinja se bije, ptic pitje v nov dan ga budi. Od nekdaj legenda tu stara, v srcih ljudi je ostala. Svet Juri potokel je z maja,
bil po nam spomin je ostal. Po vinu in cvetju poznanje, nam z vinsko tam trto obdanje, zavidno ostani kot sanje, moj kraj pod Koniško goru. Zavidno ostani kot sanje, moj kraj pod Koniško goru. Smo tukaj mi rojeni, kjer so ljudje pošteni, kjer glasba je doma in pesem kaj velja. Zdaj vinca si nalimo, do dna ga vsi izpimo, naj vsi ljudje zvedo. Konicah je lepo. Vinsko tam trto obdanje, zavidno ostani kot sanje, moj kraj pod Koniško goru. Zavidno ostani kot sanje, moj kraj pod Koniško goru. Smo tukaj mi rojeni, kjer so ljudje pošteni, kjer glasba je doma. Ja, v naši vaši dobri družbi danes kar tri glasbene zasedbe, Mini Show godba Pepi Krilet in Miran Urih, pa ansambl Banovšek, Denis in Venesa sta z nami, Domen, Jure in Žiga pa prihajajo iz skupine Navihani muzikanti, pa bomo zdajle koga? Žigo, majčkeno, ne? Žiga je tak čist tiho, cel čas pa samo nekaj razmišlja. Žiga, sobota 21, torej prihodna sobota ob 19. uri, Dom Krajanov v Taboru, kako je za vstopnino? Vstopnice še so? Ali... Tako je, ja, stopnice še, tako da se dajo dobiti tudi na telefonski številki 040809939. Še enkrat ponovi. 040809939. Zdaj za tiste, ki bolj počasi pišete, bom pa jaz povedal. 040809939. Tako zdaj pa menda je, ne? Trikrat smo povedali, ne? Zdaj pa mislim, da ja. Pa tudi kje na internetu? Tudi na Facebooku, na naši strani se da naročiti. Ali pa uro in pol pred koncertom, se pravi v pol šestih na dan koncerta se bojo začele vstopnice prodajati. Pred Domom Krajanov v Taboru, tako, oziroma na blagajni tako. Doma Krajanov v Taboru. Ne? Nekaj smo povedali že o gostih, tudi za humor, za dobro voljo bo poskrbljeno. A ne? Ja, tako je, za humor pa dobro voljo bo ta poskrbila Primož in Maja Razboršek. Tak da, vse pod kontrolo. Kako dolgo je nastajala tale druga plošča? Kdo bo tako korajžen? Jure? Ja, mislim, da je tale plošča nastajala približno slabi dve leti. Tako da smo tak počasi smo snemali. Avtorsko je čigava. Različni avtori ste sami ustvarjali? Avtori smo v večini v bistvu sami, v večini naš harmonikaš Domen Šergan. Je napisal več ali manj vse, Domen, tvoje delo? Ja, melodije so kar večinoma moje, tudi nekaj besedil. Drugače pa piše nam Žigov oče besedila tudi nekaj še. Janko Natek, pa eno smo naredili privedbo, ki jo bomo tudi kasneje lahko slišali.
drugače pa ja, vse bolj sami vse delamo. Plošča bo v soboto išla pri založbi Vox, to že moramo povedati, a ne, fantje, napeto čakajo, torej Petra, direktorica založbe, če nas zdaj posluša, lepo prosim, držimo pesti, da bo plošča v Sloveniji do kdaj? Da vas ne bo strah. Do sobote. Do četrtka, ne, možeš dati rezerve, ja, malo, ne, rezerve, ja. Pa da še te vi preposlušali, enkrat, da bo te štiklice čuli, ne, ste že pozabili nekatere, ki ste jih na začetku snemali. In se bo dala kupiti tudi na vašem koncertu. Tako je. Mhm, cena plošče? Cena plošče bo 10 evrov. Mhm, ugodno. Tako. Za 11 štiklicov, manj ko evro na komad, glej. Ja. Dobre, dobre, ste cenejši ko liter bencina, glej, tako je pošteno, ne. Tak je to pošteno. Kako je z vstopnicami pri Banovških za vaš prvi samostojni koncert? Venesa, kje se kupijo karte? Karte se lahko kupijo na več prodajnih mestih. Uh-huh. In sicer v Zrečah, je to v... Bar Lara. Tako je. Potem, Lara bar Zreče. Potem papirnica Biba Oplotnica. Uh-huh. Belikon. Belikon Slovenske Konjice. Zdaj mi pa razloži, kaj je to. KGZ Vitanje. To je kmetijska zadruga, v bistvu gre za... Tako. Gostilno, no, bife. Gostilna. Pri kmetijsko-gozdarski zadrugi Vitanje. Ček, zdaj pa nekaj res ne razumem. Včasih je bila zadruga, ono, ne, si šel po semena, ja. Pa si šel po, kak se reče, gnojila, tako. Pa si šel po škropivo. Zdaj greš pa na špricer, ne, prej, ali kak? Tako. Veš, v Vitanju to je naš, dobro, naš pevec je to organiziral, on se veliko časa tam zadržuje. Tistem, ja. A, res? Pa so slučajno tudi karte tam. To se pravi, hodi dost po škropiva, ne? Verjetno, ja. In so karte tudi tam. Tako. In pa na vašem mailu, tako. Ki se glasi trikadvojnjeve.matejbanovsek. Brez šojev seveda, afna@gmail.com, gmail.com. Tu če naročijo, po pošti dobijo. Tako, ali preozemna... pošljamo tudi po pošti, drugače pa tudi na dan koncerta. Kaj pa kakšna telefonska številka? Lahko se kar kontaktira Mateja, in sicer 031 697 752. 75, nič 31, 697, 752, Matej Banovšek se vam bo oglasil in ne samo o vstopnicah, tudi o njihovi glasbi, karkoli pa želite povprašati in izvedeti, vam bo z veseljem povedal. Je tako, vstopnice pa še so, da ne bi kdo zdaj takole jih pošiljali. So še, koncert pa bo prihodno nedeljo ob 16. v dvorani v Zrečah. Dejali smo, Pepi Krole, danes vstopnine. Danes vstopnine ni. Ni. Prost, stop. Kakšna košarica? Kakšna košarica, malo večja bo. Mm-hmm, malo, da ne pripravijo, da denarnice ja, ne napolnijo, da jih ne bi bilo strah. Ne, da... Košarica bo kovinska, da se bo slišalo, kdo bo dal, kdo dobiš. Ne. Smo si jo sposobni. Ste si jo sposobni, kje pri župniku? Tako. Če ropota, te ni vredo. Moram povedati, da ljudje bodo... Včeraj smo igrali na velikem martinovanju v Kidričevem. In pol, ko smo zaključili, so že kar hteli iti na koncert, smo rekli, ampak naj gre vmes še spat. Ziher. Pa mora toliko domov priti, da denarnico napolnijo spet, ne? Da se bo tam notri kaj nabralo, ne? Ob 16. uri kulturna dvorana Kungota pri Ptuju ali pri Kidričevem, kakor pač želite, danes popoldan ob 4, ob 16. uri. Mini show godba Pepi Krolet, gosti koncerta Klapa Lent. Kdo se skupaj povezuje in moderira? Vse skupaj poteka, vodim da prireditev jaz, ne? Miran? Ja, zraven pride humorist oče Jože iz teh naših znanih Jožefovih, ne? Kateri lepo igra tisto zagriženo tombolo, ne? Tudi bo dobil mogoče glavni dobitek. Pa ne glihon? Po scenariju. Po scenariju že, ne? Martino, teden je za nami, hvala Bogu, da ga je konec, letos je bilo to tako, da imamo kar dva vikenda, ne? Ste igrali tudi prejšnjega, Miran? Vsaki vikend smo bili nekje aktivni, ne? Ker začelo se je na Ptuju, potem se je končalo v, kot smo rekli, v Kidričevem, pa... Moram te reči, da dobro zgledaš, glede na celo pol celega tedna, ne? Ja, da smo vsi skoraj zdaj Martini že. Mm-hmm. In Martinovo bomo takole uradno tudi v naši oddaji zaključili zdaj z naslednjo vižo, ne? Martinova polka v izvedbi mini show godbe Pepi Krolet se pa že vrti. Thank you.
V naši in vaši dobri družbi mini show Godba Pepi Kroleti in Martinova Polka. Miran, vem, danes si na trnih in kot si dejal, se ti že mudi naprej, ne? Koncert bo zelo, zelo hitro. Ne? Koliko časa še imaš? Ja, še kar nekaj. Ne? Nekaj uric, ampak nekaj dela pa še je do takrat. Ja, na koncertu bomo imeli tudi eno majhno razstavo, katera je nastala v sklopu našega festivala Idej, to je, ki so vezli prtičke in takšne podobne stvari, ne? In to bomo danes tudi zraven predstavili. Moramo nastaviti ozvočenje še probati, pa tako, da bo vse pošlihtano in potem druga ne postane kot še enkrat vabilo. Moram povedati, da smo naša godba tudi uradna godba sveta princa Ptujskega karnevala, to se pravi, da pričakujemo, da bodo vsi prišli tudi iz tega Ptujskega konca, ne? In kaj na koncu, tudi dobra kapljica bo za vse. Kakšno jabolko? Vse veš, kaj minister svetuje, ne? Minister jabolko. Svetuje, ne? Zato pa so pri nas samo jabolka, ne? Kakšen majhen voz jabolk bo na koncu, ne? Ja, recimo, ne? Miran Urih, iskrena hvala za obisk in seveda, kar se da prijeten koncert, prijetno nedeljsko popoldne vam želim, ne? Enako, vam vsem skupaj to želim in obliv uspeha ostalim glasbenikom in tebi, gospod voditelj. Joj, če bi jaz bil gospod. Ja, tak se reče. Veš, kje bi zdaj bil tam, ko se dvakrat reče? Pa ne bom nadaljeval. To si na vsak sam misli. Ja, potem, naslednji so potem navihani. Danes, Pepi Krolet, v soboto navihani in v nedeljo Banoški povej Venesa. A se muzikanti kaj pomenite med sabo, kdaj bo kdo koncertiral, ali se to čisto sami pač določite termin, pa se ne ozirate na druge, kako je ponavadi? Za ostale, ne vem, mi se nismo najbolj ozirali. Niste se nič ozirali. Niste se odločili, zbrali termin, poiskali dvorano. In se odločili, da bo to, ne? Kakšna so pričakovanja, Denis, kakšna so pričakovanja, kaj pričakuješ od koncerta? Kaj pričakujem? No, seveda polno dvorano, navdušenje in tak naprej, ampak čisto osebno, takole pri ansamblu. Pri ansamblu? Ja. So takšni koncerti, recimo, motivacija za nadaljevanje dela? To definitivno. Po drugi strani pa hočemo nek koncert, kjer se bo uživali v glasbi, no? Ne bo nekega norenja, ne bo nekega divjanja, ni to veselica, ne? Ni nek show program, ampak bo nek koncert,
Dve, kjer bo tiste dve uri, po mojem, dosti dobre muzike. Navžili se bodo lahko kvalitetnih slovenskih štikljecov. Tako, upam, da bo, no. Uh-huh. Povezovala bo vse skupaj Darja Gajškova, ne? Ki jo poznamo iz slovenskega pozdrava. In tudi kakšno zakuhala, verjetno že, ne? Me predvsem tisto zanima, Denis, kaj je tam skritega, ko si rekel, vsega pa ne moramo povedati? Ne smemo povedati. Ne, vsega ne moraš prepričati, ne? Smislno, mogoče mi bo paratalo, ne? Bo tudi neka iz dodatek narodni naši, kak bi rekli, Miheličevi glasbi, ne, ki se poslužujemo, še bojo pač neki dodatki zran. Ne. Denisa, tudi ti ne smeš nič povedati? Ne, ne, kar vabljeni na koncert in se pa sami prepričajte, kako bo. Ja, Domen, Jure, Žiga, ste vi tudi tako skrivnostne? Ja, določene skrivnosti morajo biti, ne. Na koncertu samem se še zmeri pokaže kaka stvar, ko je prej nis povedal, malo mora biti. Imate vi tudi kako tako v talonu še, v rokavu, kakšno presenečenje? Ja, se bo še mrskaj zgodil, ja. Mm-hmm. Žiga, kaj se bo zgodilo? Ne smem povedati. Glej, pa kak so danes vsi, glej, noben ne sme nič povedati. Pa smo rekli, da bomo danes vse povedali. Dobro, pa poslušajmo, ne, ko so Lipe cvetele, ampak pred skladbico gre za priredbo. Tako, avtor skladbe je Vlado Poredoš, avtor aranžmaja, seveda smo pa navihani muzikanti. Ko so Lipe cvetele, poznamo skladbico v izvedbi Orlekov, tako. Zdaj pa še v izvedbi navihanih muzikantov. Krošnjami starih drevis. Ljubca v gaju, brsten je v maju, poslušava ptiče žgolit. Najprej malce sproščeni klepet, kako lepo je živit. Gradiva na črte, tvoje oči so zazrte v serijo mojih besed. Pa sva sanjala vikend na morju, gradila bajto za gorju. Tako lepo je sanjati v dvoje, a ni res, to ni res. Ko so Lipe cvetile in bil je lep maj, sva šla na sprehod v gaj. Ko so Lipe cvetile in je bil maj, sem na klopci obljubil ti raj. Si živčna, kasneje še zbirčna, počasi izgubljam te. Pa sva sanjala vikend na morju, gradila bajto v Zagorju. Tu pripeljal se on je z BMW-jem in si šla, si odšla. To so Lipe cvetile in bil je lep maj, sva šla na sprehod v gaj. Ko so Lipe cvetile in je bil maj, sem na klopci obljubil ti raj. Ko so Lipe cvetile in bil je lep maj, sva šla na sprehod v gaj. Ko so Lipe cvetile in je bil maj, sem na klopci obljubil ti raj. Pet svetile in bil je lep maj, sem na klopci obljubil ti raj. Ostal je spomin na maj. Ja, tako so nam zdaj igrali navihani muzikanti. Majčkeno bomo zamenjali temo, oziroma ostajamo še zmeraj z navihanimi iz Banoški, ampak navihani muzikanti in slovenski festivali. Tako. Jure, kako? Letos se nismo nekaj udeležili festivalov, smo se udeležili festivala v Loborfest v Loborju, na Hrvaškem. Se pravi, ta festival se udeležimo vsako leto zaradi samega vzdušja. Bojda je tam fajn žurka. Ja, super žurka je in tako dobro nam je in smo šli v bistvu tudi zaradi tega, seveda smo se šli tudi pokazati in čim boljše se potruditi tudi z nastopom, ampak
predvsem zaradi vzdušja. Kaj pa v 2016? V 2016 pa mislim, da se bomo mogli dele v mesecu decembru ali pa januarju se še odločiti, kam bomo šli. Verjetno bomo obiskali kak festival. Se boste prijavili. Izbira je veliko, ne? Se dan danes je kar dost, ne? Ampak trenutno še nimamo v mislih festivalu in to trenutno, da koncert Rata. Spelemo. Pol pa se bomo naprej odločili, kako bo okay. To je bilo zdaj malo tak, ne, Tomaš? Smiljan, kaj zdaj gušiš z drugim letom? Mi imamo zdaj koncert, ne? Pa se imaš prav, ja? Ne prej treba koncert spelati, pa ga vredno narediti. Pa dobro spromovirati ploščo, ne? Kdo bo zadolžen za to, da bo tekal po širni Sloveniji gor in dol? Ja, seveda bomo kar vsi zadolžen. Mislim, da bomo vsi zadolžen. Seveda, kdo bo imel čas, da čim več ljudem predstavimo, da obiščemo čim več radiju in da ljudem pokažemo našo glasbo. Kako je s festivali pri ansamblu Banošek? Tega se ne more... je pokazal kar Denis takole na Veneso. Venesa, kako se vi odločate, kar se festivalov tiče? Ja, zaenkrat se ne bomo odeleževali. Mogoče v prihodnjih letih pa bo mogoče kakšna drugačna želja. Kdo najbolj nasprotuje v ansamblu? Pa nekako smo vsi enakega mnenja. No. Zdaj, da bi kdo imel izredno željo, oziroma da bi kdo bil izredno proti. Mnogo slovenskih ansamblov, teh mlajših ansamblov, mlajših muzikantov, nekako vidi promocijo skozi udeležbo na festivalih, seveda jih nagrade niti toliko ne zanimajo. Ne? Bolj to, tega, o tem niste razmišljali. Mislim, da se da tudi na drugačen način se fajn promovirati. No? Res, da ni tak hitro, je malo več stopnic mes. Lahko pa tiste stopničke pa pomenijo izkušnje, neka vzadje, neka vzadje. Si pa takrat bolj pripravljen. Denis, to si dobro povedal. Tudi preko smo vmes poslušali skladbo, smo klepetali v studiu in si dejal, da si želite ustvarjati svojo glasbo. Ja, hočemo pač nadaljevati, tako smo začeli. Sicer nam je osnova Miheličeva glasba. Ste vsi takole, Venesa, ste vsi takole navdušeni nad glasbo Franca Miheliča? Ja, pravzaprav, ko smo začeli, smo nekako poskušali s to Miheličevo glasbo in potem smo pač videli, da Zornik. Nam res nekako leži. Tako da, ja. Ena takšnih, ki pa ni Miheličeva, menda ne, jo bomo zdaj le slišali, Jesen? Jesen je Miheličeva. Je Miheličeva. Tako je, ja. Tomaš? Da neham brcati v prazno, boljš, da ti spustiš tiklec. V izvedbi ansambla Banošek. Zopet sonce splita zlate niti, čez poli razpridaji. V strunah vitra spit rumeno listje, na Dobravi mlad pastir zapoje pismico o tužnosti. Hladna jutra polna so tesnobe, ki v megli nad mestom spi. Upam sama dan za dne, da
večna še s teboj. Zdi se mi, da slišim tvoj korak, sivi megli tiho je zastav. Morda spletla sem si le želje, ker le prazen up mi je. Ansambl Banošek in Miheličeva jesen, da ne bo nesporazumov. Venesa, kaj počnete člani ansambla Banošek, kadar niste skupaj v ansamblu? S čem se kdo kaj ukvarja? Tak v zahobi, ob muziki ali pa morda celo poklicno? Ja, tako je. Matej, smo tako povedali že, da ima svojo glasbeno šolo. Pila pa uči, tako da je ima napolno. S tem dosti dela. Ostali pa vsak po svoje. Vsi imamo kar neke pomeni? Svoje poklice. Denis, se ukvarjaš čem? Jaz. Uh-huh. Delam, hodim v službo. Kaj počneš? Kaj počnem? V službi? Delam v kakovosti. V podjetju v Zrečah. Uh-huh. Tako da imam poln urnik, poleg muzike še. Še vsega ostalega, ne? Tako. Venesa? Jaz še enkrat študiram. Uh-huh. Študiraš katero smer, kaj? Razredni pouk. O! Lejo, vsi smo se nasmejali, zdaj smo vsi vpisali v šolo, tam ko bo začela učiti, reš, to na pripravništvo. Ostali člani? Ostali člani, naša Barbara je vzgojiteljica. Uh-huh. Turinek je tudi muzikant, uči kitaro. Tako? Vsi ste več ali manj z muziko nekako povezani, ne? Sija. Naš pevec je pa tudi v enem izmed podjetij v Zrečah. Uh-huh. Tako da... Kaj pa navihanje? Kaj počnete? Ja, za dom naživem, on je v studiju več ali manj cele dneve, ne? Tako, ja. In cele noči. V bistvu zdaj imamo vsi bolj kot ne službe že. Uh-huh. Drugač pa... S čim se kdo ukvarja v službi? Zanimivega, kaj je povezanega Kristina s muzikom? Ma pevka naša je v gostinstvu, uh-huh. se pravi kelnarca. Uh-huh. Jaz sem v podjetju lesarskem v bistvu. Uh-huh. Jure pa Žiga sta pa, kje? Ja, tako, jaz sem v, bi rekel, obdelujem kovine. Da, kovine, tako, na CNC Stružnica. Oh, bi rekel, po domač sem drejar. Uh-huh. Tako je, prav. Kaj pa Žiga? Jaz pa delam v skladišču, eni tovarni. Uh-huh. Tudi v neposredni bližini. Tako. Mm-hmm. Kaj pa hobi? Ste kaj športniki, no, fantje, se ukvarja kdo kaj športom? Ali ste ta leta že dali mimo zagliženih nogometašev? Ko smo bili mladi. Pa... Ko smo bili mladi, tam je bila zdaj carska, ne? Ko smo bili mladi. Naš Tomaš, naštonski mojster, je z enokretnjo pokazal takole, ne? To je najboljši hobi, ne bomo pa povedali, kako in kaj, ne? Ja, za mišice. Najboljši šport za mišice, ne? Torej, športniki niste? Ne, glih, no. Žiga je bil včasih, ja, mislim, da kar... Včasih sem kar dost preigral v nogometa in uh-huh. se ukvarjam, ampak ko je prišla pa res tista muzika, ko smo dej se ukvarjamo dost z glasbo, je pa muzika, da. Glede na tisti prejšnji stavek, ne, ko smo bili mladi, bo se sledilo naslednje vprašanje, koliko je poročenih v ansamblu in koliko otrok imate? Neč še ni z tega. Ampak, ko smo bili mladi, to je bila zepanta tega pogovora, ne? Takrat smo se ukvarjali. Kako je pri Banoških z parčkanjem? Koliko vas je že resno zavezanih? Ja, poročena sem jaz, no. Uh-huh. Za vzor ostalim?
Ne, nisem, ker zaostajam v bistvu. A res? No, naša zakonca, Barbara Liber Turinek pa Matej Turinek. Ona dva sta v bistvu že eno leto tudi poročena. Poročena. Drugo leto se pevec poroči. To je že v načrtih. Naš Denis bo sam povedal, Denis, kako je s poroko. Bo 2027 tam nekaj. 2027, to si si pa vzel dolgoročne načrte, ne? Zadnji cajt. To je tako, kot pri kreditih, ne? Tako. Bolj daleč je, bolj še je, ne? Tako. Zadnji cajt, zato je muzika, ne? Tako. Je muzika, pa so koncerti. Se bo. Pride. Počasi. Vse pride enkrat, tako. Ne? Na vrsto. Zdaj pride na vrsto kaj? Najprej vprašanje, potem pa štiklec. Naslov naslednje skladbe, verjeli ali ne, tisti bolj z dežele boste razumeli, zakaj gre, če rečem BCS-ka, ne? Poznamo BCS-ko, ne? Domen, kako ste vi v skladbo zapakirali BCS-ko? Ja, to je bila pa ena ideja, kakšno že. Naš tekstopisec, se pravi Janko Natek, je imel idejo, če bi eno tako kmečko bolj naredil. In smo bili seveda vsi za to. Sicer projekt je kar nekaj časa trajal, ampak potem sem je še napisal melodijo na ta komad. In zdaj je nastala pesem, pa tudi videospot smo posneli, tudi sami snemamo videospote, še to sami delamo, ja. Zanimivo. Ja, in zdaj je išla na temlem CD-ju. BCS-ka, to je kosilnica, ja. Lastniki BCS so, imajo vsako leto srečanje, koliko se spomnimo, ne? Ja, zdaj je nekaj na novo. Kdo je ponosen lastnik BCS-ke pri navihanih muzikantih? Ja, jaz jo imam doma, pa tudi naša pevka jo ima doma. Aha, pa si še kaj uporabi? Ja, se tudi uporablja. Še za? Nismo ravno na ravnini, ampak se še kdaj kaj. Na srečanju še nisi bil BCS-karjev? Ne, to pa res ne. Ne, še drugo leto, morda. Mogoče tudi... Kaj bote kupili? Vsak svojo? Ja, vsak svojo. Vsak svojo bote kupili. Pa bote družno. Tako. Pa se še dobi sploh zakupiti? Ja. BCS-ka, Tomaš. Daj, našega Robija, Zajška vprašaj, gledaj, on sedi zadej pri naših tehničnih aparaturah. Robi, prosim, če me naslednjo skladbo preveriš, ali se da še kupiti BCS, ko bomo vsem povedali v Širni Sloveniji. Zdaj pa, štiklec, BCS-ka med raziskovalno nalogo kolega Roberta Zajška. Radio prižgem, poslušam, kakšno vreme bo. Pravijo, da slušno toplo, nikaj ni lepo. Srpčinja, lipni čas je ta, pripravi kmet za zimo krmo vsak. Ko mi najdem jaz mašino, čist car ustano, tam podrvim jaz zaluže najvsa na zlo. Jo potignem ven skuz ovca, oprvim mi vžge, a kaj kocila mi sumje glije. Močno primeš in kosiš, prije riže limo nisno, se za njo še sam potiš. Lige strme in ravnice, ko za šalo premagaj z njo, je za novo ne zaminjam, kad li tiši ostala bo. BCS-ka je najboljša, močno primeš in kosiš, prije riže lipo tisno, se za njo še sam potiš. Prije strme in ravnice, ko za šalo premagaj z njo, je za novo ne zaminjam, kar tri piši ostala bo. Prije riže, lipo, nisno, se
niš, prige strme in ravnice, kot za šalo premaga z njo. Je za novo ne zaminjam, kar tri hiši ostala bo. Kaj dužno bom prepajt? Verjeli ali ne, ampak BCS, ko se še zmeraj da kupiti, ne samo rabljeno, tudi novo, fanti ste to vedeli. Ja, vi ste to vedeli, mi smo zdaj to odkrivali, naš Robert je naredil na raziskovalno nalogo. Posledica te naloge so informacije. Model kosilnic BCS je možno dobiti v treh različnih izvedbah, med seboj se razlikujejo po moči motorja, število prestav in diferencialo. Nekaj podobnega kot pri frajtonarcah, ne Domen? Ja. Ti delaš frajtonarce, tri različne modele? Ne, jaz sem samo enega naredil. Samo enega, v katerih tonalitetah? Zdaj še nimaš tim. Aha! Ja, zdaj je še playback varianta. Pol še niti harmonika ni, no. Pol je samo ena lepa mala omara. Zdaj je v bistvu, ja, škatla, no. Škatla je, tako. Je pa že lepo ukrašena pa vse. Ne, tudi barve še nima. Tudi barve še nima, čak, pol pa ne moram mi zdaj govoriti, da ti že od 8. razreda si naredil. Ja, takrat sem jo naredil in takrat sem končal projekt. Mislim, ni končan, ampak ga nisem več dodelal naprej. Tako da sem se zdaj spustil bolj v izdelavo kitar. Imaš rajši kitaro kot harmonko, ali kaj? Ja. Sam pa harmonko špilaš, gledaj. Ja, pa ne bi na svojo harmonko enkrat rad špilal? Ja, bom, to bom pa naredil in sem se tudi odločil in sigurno bo ena. Ena vsaj, če ne, cel kompletno. Izdelava inštrumentov ti je pri srcu, se pravi, da dolgoročno razmišljaš tudi o kakšnem svojem podjetju? Ja, v bistvu nekako že doma, imam malo že, malo narahlo, tako imam mehno delavnico, v kateri ustvarjam od pohištva do inštrumentov. In tam verjetno se bom zdaj malo razširil, pa nekako razvil izdelavo inštrumentov pri nas. Venesa, ni to zanimivo, ne? Prideš k človeku, na vrata pozvoniš, rečeš, jaz bi rabil en kopalniški blok, pa eno harmonko CGB, če mi narediš, ne? Lepo prosim, ne? Gre to skup, ne? Ja, bi šlo, no. Sicer duri so malo drugačni, kot ste v meni. To je res, ja. Drugač bi pa šlo? Jo. Komod? Pa tudi posnet se da, pol. Kaj misliš, kopalniški blok? S to harmonko se da. Posnjeti pesem pre nas. To vse gre. Vse, ja, tudi pre tebi se potem posname. Tako. Lepo. Venesa, Matej ima glasbeno šolo, koliko otrok je trenutno pri njem, veš, kar nekaj, ne? Bolj me zanima, orkester bo zraven, ne? Tako je. Orkester bo zraven, orkester pa je kar velik. Ja, mislim, da bo tokrat okoli 40 otrok. Okoli 40 otrok. Veliko različnih priznanj pobirajo njegovi učenci, pridno se udeležujejo tekmovanj, to je treba povedati in vse skupaj najdete na čudoviti Matejevi internetni strani, ki se glasi www.matejbanosek.com. In tam se najde tudi podatki v vašem ansamblu? Tudi. Tudi, ja. In tam se da tudi naročiti vstopnice, smo rekli, ne? Tako je. Drobtinica kruha. Mo kaj povedali v skladbi? Ja, to je naša druga avtorska skladbica, gre za Valček, katerega melodijo in besedilo je napisala Danica Banošek, aranžma za sam komad je naredil Matej. Za njo smo posneli tudi video spot, ki si ga tudi lahko gledate. Kje ste ga snemali? Snemali smo ga v bistvu na turistični kmetiji Jutršek, to je taka res ohranjena stara kmetija, ki se nahaja nekje nad Vojnikom, en del pa tudi v Zrečah. Tako da. Ste ostali zvesti bližini svojega doma. Recimo. Poslušajmo, Tomaž, ko boš utegnil, mi bi radi slišali drobtinico kruha. Pot me budi goru hribe, kjer ostali mati so, ko otroci zapustili svojo rodno smo zemljo, ko hudo mi je v spomnim tistih sebe sed, so jih mati govorili, ko nam kruh dajali so. Vsaka drobtinica kruha domačega vedno najslajša je širom sveta. Kruha slovenskega sad dela je trdega in poštenega.
No vračamo se radi svoj preljubi rojstni kraj. V srcu željo še imamo, da se vrnemo nazaj. Ko hudo mi je v tujini, spomnim tisti se besed, so jih mati govorili, ko nam kruh dajali so. Vidno najslajša je širom sveta. Vsaka drobtinica kruha slovenskega vsak dila je trdega in poštenega. Vsak dila je trdega in poštenega. Jako je luštno, čas hitro teče. Vanessa in Denis, še povabilo za vaš prvi samostojni koncert na Ansamblu Banovšek. Tako je, še enkrat vljudno vabljeni na naš koncert, ki bo prihodno nedeljo 22. novembra ob 16. uri v večnamenski dvorani hotela Dobrava v Zrečah. Z nami bojo tudi znani ansambli, kot smo povedali, tako da... Da bo luštno. Denis, boš kaj dodal? Mislim, da je to to. Je to to? Tako. Uh-huh. Naj pridejo. Uh-huh. Vi ste pripravljeni. Mi smo pripravljeni. Jaz vam želim kar se da prijeten koncert. Ne? Seveda, da tisti, kako pravijo, prvega ne pozabiš nikoli. Ne? To se pravi, da ta koncert ostane še posebej v spominu. Upamo, da bo, ja. Navihani, pa vaše povabilo. Dan prej boste navihani, ne? Uh-huh. Vabimo vse poslušalce na naš že tretji navihan večer, ki se bo zgodil v občini Tabor v Savinjski dolini, v domu krajanov. Seveda imamo tudi promocijo našega drugega CD-ja in pač obljubljamo en zelo lep navihan večer. Tisto navihan ne smete izpustiti, ne? Zelo lep in navihan večer. Domen, Jure, Žiga... Iskrena hvala za danes, da ste prišli v Maribor, tudi vam seveda, da ostane tak koncert, a ne? Tudi za lepe spomine, ko se takrat ob kakšni 50. obletnici ansambla, ne, spominjate nazaj, da ostane tako v spominu, da takole kar z prve naštejete, kako je bilo in kako lušno je bilo. Ne? Tako. Najlepša hvala tudi za povabilo in lep pozdrav tudi vsem poslušalcem. Ja, gospe in gospodje, tudi mi bomo morali počasi zaključiti. Hvala današnjim gostom. Prijetni koncerti bodo zato v koledar, gospe in gospodje, kar obkrožite sobota 21. in nedelja 22. novembra. Pa se odpravite nekaterega izmed njih. Ne bo vam žal, to vam zagotavljamo. Prihodno nedeljo pa seveda z novimi glasbeniki, z novo glasbo v vaši naši dobri družbi na tanko ob 9:30. Odločili, da bi naredili večerni zabavo in družili ljudi. Saj pismi imamo in dobro poznamo, ti bliže slovenske potudli bi mi. Smo budci veseli, povsod si igramo, za družbo veselje in radost ljudi. A danes se združimo, skupaj vam damo, predano srce mi za glas doživi. Se zbrali, da skupaj bi igrali najlepšo vižo narodno. Za vas, ki ste spoznali, da radi poslušali slovensko bito muziko. Harmonika, kitara in zraven bas kitara se sliši bariton igra. Saj tukaj, dragi gostje, podoba najbolj moštje na vihu se večer igra. Smo gorci
glas kitara, se sliši bariton igra. Saj tukaj, dragi gostje, hodobo.